Živijo? Danes vam bom pa jaz prebrala eno pravljico, tako za lahko noč, tako večerno. Prebrala vam bom pravljico Amy Hest, Poljubček za lahko noč. No, pa kar začnimo. A ste pripravljeni? Predlagam, da poiščete najboljšo pozicijo možno za poslušanje pravljic in se udobno namestite. Poljubček za lahko noč. Neke temne, nevihtne noči v Slivovi ulici je v majhni beli hišici gospa Medvedova čakala, da Poldek zaspi. Pripravljen, Poldek? Je vprašala. O ne, ne, je rekel Poldek, nekaj si pozabila. Gospa Medvedova je sedla na posteljo ob Poldka in sta brala Poldkovo najljubšo knjigo. In oba sta v njej pravzaprav poznala vsako besedo. Potlej je gospa Medvedova spodvila Poldkovo odejo in iz nje naredila gnezdo, kot da v njem ptiček spi. Zunaj za okni pa je veter majal slivovo vejo in pihal fiu, fiu, fiu. Si zdaj pripravljen, Poldek? O ne, ne, nekaj si pozabila. Gospa Medvedova je pod rob odeje prinesla Poldku, da mu bo topleje. V posteljo šel vse Poldkove igrače. Zunaj je začenjal dež škrapljati. Škrap je škrapljalo na strehi, škrap, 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 škrap za okni in vrati. Si zdaj pripravljen, Poldek? O ne, ne, nekaj si pozabila. Gospa Medvedova je šla po mleko in 2 kozarca in oba sta pila toplo mleko. In gospa Medvedova je zehala. Zdaj pa res moraš biti pripravljen, Poldek. Veš, Poldek pa je le odmajal z glavo. Še ne, še ne. Že spet si nekaj pozabila. Se je soočila s težavo gospa Medvedova. Naj pomislim. Knjigo sva prebrala, gnezdo naredila, igrače namestila in spila toplo mleko. Kaj sem pozabila, Poldek? Saj veš, je rekel Poldek. Je tuhtala gospa Medvedova. Knjiga, odeja, igrače, mleko. Knjiga, odeja, igrače, mleko. Le kaj bi že lahko bilo? Poldek pa je čakal, čakal in čakal. Končno se je gospa Medvedova vendarle domislila. Že vem, poljubček za lahko noč. Sklonjena nad posteljo, tesno ob njem, ga je poljubila enkrat, 2krat in potlej še 4krat. Še enkrat je zahteval Poldek, še enkrat. In spet je sklonila se in poljubila Poldka. Enkrat, 2krat in potlej še 4krat. Zunaj pa je pihal veter in zibal slivove veje med dežjem, kot da se smeje. V majhni beli hišici je gospa Medvedova tiho ugasnila luč in odšla, šepetajoč. Še poljubček za lahko noč, Poldek. Poljubček za lahko noč. In Poldek je sladko zaspal v majhni beli hišici neke temne
noči v slivo.